Regionalno stičišče nevladnih organizacij osrednje slovenske regije, ki deluje v okviru Društva za razvoj in varovanje Geosa, je eno izmed 10 regionalnih stičišč, ki nudi podporo društvom, zasebnim zavodom in ustanovam v Sloveniji. Z uspešno prijavo na razpis Ministrstva za javno upravo so za izvajanje aktivnosti med leti 2009 in 2010 iz Evropskega socialnega sklada namenjenega spodbujanja NVO, civilnega in socialnega dialoga pridobili sredstva v višini 234 tisoč evrov. V sredo 20. oktobra je ob zaključku projekta Nagrado Bogenšper potekala predstavitev njihovega skoraj dvoletnega delovanja. Kaj pravzaprav je stičišče nevladnih organizacij in kdo sploh so nevladne organizacije? Nevladne organizacije so vsa društva, zasebni zavodi in ustanove. Teh je v Sloveniji registriranih več kot 23 tisoč in v njih številni prostovoljci namenjajo veliko svojega časa. Vsi pa se namreč srečujejo s podobnimi težavami, ko si zaradi pomankanja sredstev ne morejo privoščiti različnih strokovnih storitev. Stičišče pa jim ponuja prav to podporo in je nekakšna točka, kjer društva dobijo vse na enem mestu, od informacij, ki so pomembne za nevladne organizacije, do različnih brezplačnih izobraževanj in svetovanj z področja razpisov, računovodstva, prava in podobno. Kaj bi pri svojem dvoletnem delu najbolj izpostavili? Ena od pomembnih akcij je letošnja skupna pobuda Moja družba, ki smo jo skupaj oblikovala vsa regionalna stičišča in CNVOS. Pred volitvami smo nagovarjali županskega kandidate o pomenu in krepitvi sodelovanja nevladnih organizacij z občinami. Cilj je, da prispevamo k boljši komunikaciji društev z občinami in v nadaljevanju podpišemo sporazum o sodelovanju, ki bo podlaga za boljše sodelovanje in napredek civilnega dialoga v družbi. Društvo Geos izvaja vlogo regionalnega stičišča od začetka lanskega leta. V tem času so za NVO iz osrednje Slovenije opravili več kot 500 svetovanj. Največ z področja razpisov in računovodstva ter v programe izobraževanj vključili več kot 350 predstavnikov društev, kar kaže na veliko željo po profesionalizaciji nevladnih organizacij in pridobivanju sredstev za njihovo delovanje. Z področja razpisov jim je tako za nevladne organizacije do danes uspelo pridobiti že okrog 0,5 milijona evrov. Za njimi je tudi obdobje ustvarjanja lastne prepoznavnosti in usposobljenosti kadra za izvajanje nalog. Na področju informiranja so izpostavili spletno stran z relevantnimi vsebinami za NVO in izdajali mesečni informator. Med pomembnejšimi dosežki je tudi pomoč društvom pri zaposlitvi 13 oseb v okviru javnih del, organizacija dvodnevnega festivala NVO in vzpostavitev 30 spletnih strani za društva. Kako naprej? Dobro, zaključen projekt je gotovo prava osnova za uspešno nadaljevanje. Društvo Geo se je prijavilo ponovno na razpis za upravljanje funkcije stičišča za osrednjo slovensko regijo še za naslednje dveletne obdobje in prav gotovo mislim, da bomo to dobili, ta razpis, in se še bolj aktivno vključili v predvsem v spreminjanje in v smislu izboljševanja položaja društev oziroma nevladnih organizacij v osrednjo slovenski regiji. Seveda brez društev, brez gospodarstva, brez vključevanja občin v tej dejavnosti ne bomo dovolj uspešni, zato pozivam vse aktivne ljudi, ki svoj čas preživljajo z aktivnostmi, ki so za vse nas pomembne v domačem okolju, da se obrnejo na nas, da zaznamo prave probleme in da se z njimi organizirano obrnemo na tiste, ki nam jih bodo pomagali rešiti. Bodi si, da so to novi župani, bodi si, da so stari župani oziroma da so družbeno odgovorna podjetja ali pa druga civilna družba, ki jo lahko z zanimivimi programi vključimo v svoje delo. Thank you.